Danes, nekje okrog 11. ure, se je izven naselja Šober zgodila prometna nesreča, v kateri je bil deležen 48-letni voznik kolesa. In sicer je kolesar vozil po hribu navzgor iz smeri naselja Gaj nad Mariborom v smeri naselja Urban, ko je pripeljal izven naselja Šober v desni pregledni ovinek. Je izgubil oblast nad vozilom, nad kolesom, pri tem je padel na desni bok ter na kraju prometne nesreče zaradi poškodb umrl. Odrejena je bila sanitarna obdukcija, katera bo v bistvu potem pokazala, kaj je pravi vzrok smrti oziroma prometne nesreče. Torej, najprej, če ne morete povedati nič, kaj je prisostvovalo? Lahko povemo, da je izključena tuja krivda, se pravi, da je bil udeležen sam in da je na kraju nesreče umrl. Natančen vzrok bo pa ugotovljen z obdukcijo.